Pozdravljeni. Ravno kar sem na enem prispevku od Corporate Corner slišala misel, if it's not raining, we are not training. Če ne dežuje, ne treniramo, ne? Ful dobra misel, ful mi je všeč to, kar je rekel. Ampak dejansko je tako, ne, pri preživetju v naravi, pa tudi pri trail hikingu. If it's not raining, we are not training. Samo v slabem vremenu lahko trenirate. V lepem vremenu nimate kaj trenirati. V lepem vremenu je vse super, vse je fajn, vse zdrži, ne, vse je nepropustno. Šele je slabo vreme, začne dež padati, ko veter ful piha, vidite, a so vrvice v redu. A tkanina zdrži, a so šivi ok, a čevli puščajo, ne puščajo. Tako da ja, samo kadar je slabo vreme, kadar je dež, lahko trenirate. In v ta namen tudi mi zdaj treniramo, ko smo šle 5 km, ne, od doma. In seveda zdaj se vračamo nazaj po eni strani tega našega hriba, ampak je to ni ta pot, ki zdaj vidite, to se pol konča. To v bistvu jaz danes spet treniram navigacijo. Torej vem, da mora biti na tej strani hriba, ne? Zdaj moramo najti tako lepo pot, normalno, čim manj gor in dol, ker kot lahko tam med dol živite. Hrib gre dol, pa gre pol gor, pa tako ne bi človek hodil, če ni treba, ne. Razen, če ne trenira fizično zdržljivost. Tako da bomo zdaj našli pot, ki nas bo čim prej pripeljala nazaj, da ne bosta oni dve preveč mokri, ker moja pika drugače nikoli ne gre ven, če daž pada. Samo, če gremo na sprehod. Potem je kaos en. Torej, če ste kupili nove čevlje, vodoodporne in želite vedeti, da so vodoodporni, a ne, že boste morali ven, ko bo dež. Ali pa rosa zjutraj. Evo, rosa je ena taka stvar, na kateri boste zelo hitro ugotovili, da so vaši čevlji vodoodporni, a ne. Drugače pa dež, potok, v bistvu dež najbolj, ker dež gre gor, a ne, po vrhu. Potok je že tako, a ne, zalije čevlj ali pa tudi ne. Rosa pa tudi lahko prije do vrha, ne, do tega stika z guma, usnje oziroma material, z katerega je čevelj, ali pa tudi ne pride. Dež v vsakem primeru pride, ne. Čeprav trail hiking v dežju, ok, takle dež, ki je zdele, to je še čisto v redu. To je še ok. Tudi v gozdu, kasneje začne deževati, tako da poleti imate v gozdu, kar lepo zatišje pred dežjem. Je pa res potem, da tudi kasneje neha deževati, ne. Ker potem te kapljice padajo iz listov in ni fajn, recimo, postaviti šotor v takem deževnem vremenu sredi gozda. Boš bolj na jasi, če se le da, ne. Imate pač, če lahko zbirate. Zdaj sem lansko leto videla, kako so krave v takem dežju vedrile v gozdu. To je ena stvar, ki mi je bila zanimiva, zato jaz sem zdaj vedno, ko sem se v gozdu znašla, takole pa sem, ne vem, se ne pač hotla stacionirati, sem se vedno naslonila na deblo, ne. To ni glih dobra stvar, ne, zato ker voda tudi po deblo gre dol. Tako da sem videla potem njih, kako so stale, tako malo umaknjeno stran. In potem sem jaz skontala, da se šla ono v bistvu v tako pozicijo pod vejami, kjer je bilo najbolj gosto. In to je lahko tudi takole strano debla. Pač najgostejše, da je taka točka, da ni ful veliko vode, da ne teče dol, da dež se pada z največjo možno silo po vas. Tako da ja, to so en take stvari, ki jih lahko pač sprobate samo v dežju. In ta je držek je čisto ok. Čeprav bo danes se dan dežvala, tako da mogoče se bo prijem pridemo med domov še fajn ustcal. No, ampak probavam čevlje spet.
alpinine, taniske, tole mojo jakno, ki je sicer impregnirana in je lanski bila čisto ok, ampak po dveh, treh dneh, ki se ni mogla posušiti, je pa tudi ona pol več ne rekla, ok, obupala sem stara, tudi takrat, ko sem krave iskala, mi je ful več padel par dni, tudi ona potem se ni mogla več posušiti in je tudi ona potem spustila. Tale dežnik me je itak pustil na cedilu, pred dvemi leti takoj, ne, smo ga impregnirali posebej. Za vse te stvari lahko spravim samo na enem takem, ura, dve, tam idemo počas, potem se še kje ustavimo, drugače to ne mogoče sprobati. A ne, to se treba prav vzeti čas in namensko v tak, na tak teritorij, da vidiš, a spusti, a ne spusti, ne, oziroma a zdrži, a ne zdrži. Isto velja za šotar, isto velja za ponjavo, ampak to imam na vrtu zdaj postavljeno, drugače pa če nimate vrta, pa ja, je ista zadeva. Zdaj imam pa krele dol, krele dol, kaj ni več poti, ker ne lovim tiste klip tamle in tole že malo preveč uno stran. Bom zašla, bom pošla v Maribor na konc. Ena zadeva, ki je idealno vadati v deževnem vremenu, je kurjenje ognja. Kako zakuriti ogenj. Z vejami, ne, z materialom, ki je v gozdu. Tam je zelo veliko stvari leži, a ne, da je rekla, o, tole je super zakurt. Niti ne, v resnici ne. V resnici je najboljš vzeti suhe veje, ki visijo. Torej poiskati, recimo tole, evo, tale je suha. Ne. Je. Ja, to je suho, ne. In take nabirati. Ki visijo oziroma ki ne ležijo z celega na tleh. To sem že predstavila v enem prispevku tudi, če pada dež, nabirate, to sve ni pri meni zrasel, ampak spet corporate corner, ne. Če pada dež, nabirate veje, ki so maksimalno debelina vašega mezinca. To so za zanetiti. Kakšna guba, kaj je to po celem? Zanimivo. Še ena taka zadeva. S takimi vejami, opa, s takimi vejami zanetite, potem pa nabirate pa tudi potem, ne, že debelejše, ampak to vse tako, debelina vaših prstov, ne. Neke debele, ne takele, ne. To nima smisla. In ena od variant je, da uporabite za zakurt lepilni trak. Lepilni trak, vzamete recimo eno dolžino od prstov do komolca, tri take trakove, zrolate čisto malo skupaj, zakurte vsakega na vsaki strani. To je zelo močen ogen, ne? Zelo močno gori. In date položite v trikotnik in nanj te male veje, najmanjše, najtanjše. Ne? In se on, zelo močen ogen je, tako da posuši to vlago v teh malih vejcah in se potem te vejce zakurijo. Isto časa pa potem zraven k tej toploti dolagate v bližino, da se posuši tudi tiste malo večje, ne, malo debelejše vejce, ampak še vedno vejce, to je to, ne, takale zadeva. In malo, treba imeti potrpežljivost, ne, se potem ta ogen dejansko zakuri. Jaz to, to je ena stvari, ki jih jaz ful dobro naredim. In zanimivo mi je, da mi ta ista stvar pa potem v suhem vremenu ne rata. Ne vem zakaj. V suhem vremenu potem kuram drugače. Ampak to je ena stvar, ki sem jo že nič kolikokrat probala. In ja, zato imam jaz tudi ta lepilni trak.
sabo, čeprav gre tudi smolo. Ampak to mi je prav gušt z pilnim trakom to za kurt. Absolutno smola, absolutno poiščete neko suho drevo, tanko, ki še stoji. Tukaj dole eno le vidim. Bom pokazala, se to zelo hitro vidite. To morate iti po gozdu, ne, pa prepoznavati, prehajati se, prepoznavati in pol vam je to, kako da ste doma. Ne. Kako da ste doma, pa imate v predalih spravljene stvari, pa veste, kjer je predalo in kaj. Tole recimo. Ne. Tole je suho drevo. Definitivno. Ne. Sicer je malo debelo, ampak to me gore majne veje. To se tako takoj zlomi, če ga boste malo butno, da bi se bo padel. Pa tamle eno suho drevo, isto pa tamle eno suho. Oh, pa teh je ful takih malih, takih tankih. Morate imeti nož. Zadevo potem zlomite na manjši kos, kako jo zlomite. Zataknete recimo med te dve tako le palco, pa jo obrnete, ne, če drugače ne gre. Pa se zlom. Tako čas obračite, da pride na eno tako spodobno dolžino. To debelce, nekaj normalnega, 20 cm. Potem pa z nožem razsekate na polovico, pravi nož nastavite na sredino, pa udarite po nožu z nekim drugim kosom lesa, debelejšim, težjim. In ko pridete do te suhe zadeve, jo nalupite. No, takole z nožem. Recimo, da imam nož, pa jo tako lepo, ne. Nekaj, ko se reče drugače. Imam v glavi nalupati, ampak mogoče tudi se drugače reče. V glavnem, ta suh del, potem tanek, ki ga vi z nožem nastrgate, točno nastrgate, evo. Ta suh del potem lahko tudi zakurite. To je recimo še ena varianta. V glavnem, if it's not raining, we are not training. Ta misel je, evo, ena, ki bo spet taka, meni ostala v memoriju in ki bom tako sporabljala. Ker v suhem vremenu, ja, je lahko, mokre mi pa malo težje. Zadeva, kar se tiče suhe, težja je tudi zanimiva, kar se tiče potem od tega, da ogen obdržite pri življenju, a ne? Kaj dež čez dan recimo je malo bolj začne padati, pa potem malo spet poneha, pa tako zdaj potreba ogen obdržati. Kako pa to nanesa, ne? Ja, v ta namen je pa treba imeti neko strehco. Zdaj, če imate sabo že, da že veste, da boste to počeli, imate kakšen del cerade, ki ga na primerno višino, to sem tudi pokazala, na primerno višino napnete nad ognjem, pa če se da še nad vhodom šotora, ne. Drugače pa iz lesa treba narediti hiško, ne. Oziroma nadstrešek. To bo je malo bolj zakomplicirana zadeva, jaz se še nisem delala, ampak sem jo videla pred časom v prispevku, pa bom dala spodje link, pa si lahko še vi pogledate. Pa enkrat to probate, ne. Vzame malo časa, je več žakstvo, tako je, jaz sem vedno žakstvo sabo, če srem to igrati, no. Žakca mi je najlažji take stvari žagati. Ampak tudi, če nimate žakca, ne morate vedeti, kako razlomiti te suhe veje. Ali čez koleno, na koleno pa zlomiti, ali nekam zatakniti med dva drevesa, ki so zelo skupaj, pa obrniti. Vlan, to treba znati. In seveda potem pridemo do šotora, šotor je, ne, šotor, zaklonišče. Zaklonišče delati v takem vremenu, ja, to pa je poseben izziv. Meni je do zdaj samo enkrat uspel, da mi je čist malo padalo v zaklonišče, ampak to pa je posebna zadeva. In
Spet najboljši imeti nek kos cerade za prvo pomoč, če se to prišli tako, ne, za nalaž. Če pa hočete se iz tega, kar imate na razpolago, je pa definitivno, če nimate smrek, kar recimo jaz v tem gozdih nimam, mislim so, ampak so ful visok, pa ful so redke. Če nimate teh vej, potem listje. Najprej narediti ogrodje iz takih suhih vej, ne. Potem dati gor neko posušeno praprot ali pa pač tanjše veje, se potem na te tanjše veje dejansko ujame listje, ki ga morate pa obilno nametati gor, ne, obilno nametati. Tudi mah pride upoštev, ampak mah tle pri nas ni, ne. Tole ni nič, ne, maha mora biti ful. Pa moje so tole borovnice, to sem že zanič gledala. Po moje so to borovnice, ne moram verjeti, da bi pri nas rasla borovnica, ampak mogoče pa. Taki taki golomički izgledajo. Tako da to so stvari, ki jih je fajn v takem vremenu iti malo podirati, malo probati, ne. Kaj ja, kaj ne, recimo probate v suhem najprej, pa absolutno morate v mokrem probati, drugače brez veze. Ker je suho pa toplo, se ne bo sedela za klonišča, ne. Takale stvari recimo fajn, da imate v glavi, kaj lahko z tega naredite, kako si lahko takole najhitrejš, kakšno za klonišče, samo zato, da ležite, ne. Postavite pa takole zadevo izkoriste, ki že leži, ki je na primerni višini, ali pa tamle dol, imamo en takole stvar, te štoli, ki jih potegnejo ven, nekaj zakaj, ampak okej. Pri nas v gozdovih sicer puščajo tole, takole kupe drači, ampak to drači ni dobro za zakurt. To sem probala in ni v redu, zato ker je na kupu in že dolgo časa tako leži in dež je že nekaj časa zdaj pada, ne. Pa je to mokro čez in čez. Recimo to, če bi šla kurt, kaj le zdaj, tega drača ne bi jaz uporabila. Rajši tele po teh, od bora oziroma od smreke, te male vejce, ne, kot pa to. To definitivno ne bi. No, lahko probate, oziroma morate probati, da boste videli. Tako da ja, dež mora padati za marsikaj, kar preizkusimo, ne. Kaj lahko samo v deževnem vremenu preizkusimo, da ne govorim, kaj je treba vse v vetru preizkusiti, ne. Tako da včasih res najbolj zgledaš malo nor, ne, kot je, kako v slabem vremenu hodiš okrog, pa te kdo opazuje ven iz hiše svoje, ne. Aha, jaz sem pa tamle na ravnino prišle. Tamle bo pa treba zdaj malo kuške paziti, ker je velika ravnica. In se najbrž srnce, ki pasajo, ker ne pada toliko ful dež. Tam gremo, kje je Ajša? Tam gremo, čez, hodi. Pa to je noro. Jaz recimo nikoli ne skačem. In srne. To je ena stvar, recimo, ki je izzivo, ne. Kaj narediti? Ja, v deževnem vremenu se mali potočki spremenijo v karkoli, v stvar, ki jo recimo ne morete potem več tako prehod z enim korakom, ampak je treba nekaj narediti. Ena varianta je, da imate vodoodporne nogavice. Absolutno, to mi tudi predstavljala. Lahko se zvijete čevle, date gor nogavice, prehodite, se spet sezujete, obujete čevle in nogavice potem zavijete v neko zadevo in jih kasneje posušite. Če so prave nogavice, ta vlaga tako ne bo prišla noter, boste jo počakali zunaj in se bo tudi zunaj posušil. Če nimate tega, je varianta spet, da se sezujete in z navadnimi nogavicami. Prehodite,
na drugi strani se preobujete v suhe nogavice, navadne, ne? In te mokre pospravite v neko vrečko, v neko stvar, ki jo boste kasneje posušali. Varianta je, da greste v natikačih, a ne, ker tele čevle bi bilo škoda, čez in čez zmočita, ne? Pa notara, ne? To bi bilo škoda. Tako da vsekakor jaz v takih čevljih ne bi šla po potoku, ki sega nad te moje čevlje. Kaj je bilo? A so bili zajčki? Mi smo happy family, zdaj sem dobila sprehaja sam mi. Tako da, kakorkoli obrnete, moj svet je, da imate recimo v glavi tudi to opcijo, ne? Če se na dolg pohod ali pa preživeti v naravi za par dni, pa ne veste, kje vse boste hodili, ali pa veste, da bojo kakšni potočki, ki lahko narasejo, ali pa greste to vadeta, ne? In vzamete še en ekstra par nogavic prav v ta namen, ne? Jaz imam ponavadi 2-3 pare, pa potem vodoodporne, ki so tudi tople, ne? Jih uporabljam potem zvečer, ko grem spat, da mi grejo noge. Lahko pa pač navadne, ne? Uporabite kakšne tanke za ta namen. Zdaj, zakaj? Nogavice. Sploh, če so kakšni kamni in je spolsko, ni fajn iti bos. Bos, ker vam lahko z bosa noga spodrsne, ker drsijo. Drsi bosa noga, ne? Tako da je fajn imeti nekaj obutega gor, zato. Ah, pa tudi bosi, ne? Ampak jaz bosa ne, ker se mi to že zgodilo, da mi je spodrsnil, tako da sem potem videla, ko so drugi, a ne, govorili o tem, da je tak isti nasvet, ko ga zdaj jaz vam dajem. Zato imam jaz nogavice ali pa tiste natikače, ki jih imam tudi vedno sabo, a ne, polet. In za tikače grem potem čez tak potok. Naj vas potoček ne odvrne tak mali, a ne. Drugo je tista velika stvar. Kanali, ki so pri nas tudi, ne, ki ti gre kar, ne vem, do pasu, ne, a tam pa jaz ne bi hodila. Tam ne bi šla, bi poiskala most. Ker samo mladost je taka norost, da gre skače čez vodo tam, kjer je most, ne. Drugače pa true hikerji v Ameriki grejo tudi, prečijo tudi reke, ne. Ampak spet reko, recimo jaz sem prečila Kolpo. Greš ob reki in iščeš plitko, plitek del vedno se najde, a ne, tudi če je, ne vem, malo, če je nad gležnji, je še vedno to, oči so, ok, jaz sem imela med gležnji pa med koleni, pa takrat men, in sem kar papuče, ne, pa sem še z njimi, čez Kolpo, tako da ni problema, evo, pa sta spet nekaj našli, pa kamadono. Ja, kaj je to, čist napačna smer, on gre pa tam gor desno, kaj je to, kakaj je to navigacija, vse nekaj zmrdano. In tam tako je, tako gremo. Cela veselica. Že zjutraj ste enega svrnjaka, ki je prišel, evo ga, tam gor zdaj skače. Ok. Company. Halo! Ja, malo predelec ste šle, petel nazaj zdaj, pa tam počakta. Kaj je to, ne vem, pa karkoli je. Je noro. Zakaj? Pa zakaj? A ti je bilo treba? Je. Reci je. Tja, tam, kjer ona hodi, bi morala iti jaz. Pa sem mislila, da bo tukaj boljši. Pa ni. Ok. Zdaj sem pa tukaj. No, to je še ena stvar, ki jo je moč vaditi samo v mokrem vremenu. Moja bi se lahko tukaj le omila. Umila. Vse malo.
da vidimo, kako prenesejo alpini cijolijo, ne? Kaj si ti, nor, kako sem jih umazala, pa to je strašno. Bog pomagi, če zdaj spustite, vam ne znam zamela. No, zdaj se pa to obriše, ne? In potem se bo počas posušil. Kje si? Ba, blagor te, pa kako? Jaz pa rabim čevle pa vse, pa še zebe me pol, pa... Pa kako? To ni fair! V glavnom. To je še ena stvar, ki jo je moč vaditi samo v takem vremenu, ne? Zdaj, kdo bo mogoče se vprašal, zakaj jaz hodam zdaj z dežnikom? Pa zato, ker lahko, ne? Drugače pa v takem vremenu, če ste si kupili pelerino, preizkuste jo. To je strašno, kam spet greste? Preizkuste jo, ker samo v takem vremenu jo lahko preizkuste. Aha, nekdo je hodil tukaj. Jaz pa grem zdaj tukaj, ne vem, kaj je hujš. Dežnik, definitivno probajte. Za dežnik bi bo sploh fajn, da je ful močen dež. Da ga probate, da vidite, a šivi držijo ali ne. Ker pri meni tale, ultra lahak, ne vem, kako ima 100 gramov ali 80 gramov samo, ni zdržal. Te stvari je ful fajn probati. Če imate vetroko oziroma vodoodporno zadevo, boste morali probati. In to v najbolj možnem, močnem dežju, ker nikoli ne veste, kaj vas tam poti čaka. Ne? In časih se pač ni moč izogniti temu in postaviti prej šotor. Morate en del poti prehoditi. Ne? Razen, če rečete, pogledajte v nebo že zjutraj, pa rečete, oh, no, danes bo dež, metel v bloku, kaže, da bo dež, namo še nikamor. Pol vam ni treba probati. Drugač pa je fajn, da vse te stvari sprobate prej in greste na pot. Ker pol potoči zvoniti je prepozno. O, še en potoček. Moji čuli so oprani. Skoraj. Še en potoček. Kar se tiče teh vetrov, ki je treba povedati, da so plastične, ne? In da vam bo pod njimi vroče. Tako da, tudi če hodite v hladnem vremenu, vam bo pod njimi vroče in se na to pripravite. Mogoče že prej se malo manj oblečete, ker boste takoj se začeli potiti. In potem imate dejansko kondenz noter in ste noter mokri zaradi tega, ne? Ker vetroka vodoodporna ne diha na vana. Zato treba vzeti obzir, jaz sem mesec to dvakrat hodil s pelerino in zato sem se potem odločil, da jaz s pelerino ne bom hodila, ker sem bila znotraj čist premočena in je bila brez veze v bistvu, ne, da se proti dežju zaverujem, pa pa dejansko pa sem mokra zaradi znoja na notranji strani. Kar se oblačil tiče, jaz vam predlagam, da imate volnena. Zato, ker tudi če ste mokri, isto je, kot če ste preznojeni, v volnenih oblačilih vas še vedno grejejo, če ste recimo v hladnem, ne? Dočin, če se toplem, če to podel leta je tako brez veze, ste lahko v krakih rokavih, ne? Ampak takole recimo je pa fajn, če imate kakšno spodnjo majico, tudi če je tanka, pa da je volnena, da vas bo še vedno grela, da vas ne bo začeli zepst. In to je v bistvu, kar se tiče dežja. Mislim, da to vse. Ja, to vse. Pri šotoru, pri nahrbtniku, lahko preverite šive, lahko jih zavrite po sebi, se kupijo zadeve, ki premo s katerimi premažite te šive. Ostane vode v bolnici, ki je nekako srečo. Ne, ker nekateri imajo še tovarniško varjene in so vodoodporni, drugi pa pač ne. Pa jih je potem treba posebej s tem premazati. In to je to. In gremo na veter. Veter je ful dobra zadeva. Pa prej grem čist na veter.
sem hotela stopiti mim, čeprav slišim tam dole še nekaj petaka voda, ker tukaj smo že hodile. In stopam, ne takole, in pogledam dol. O, tam nekaj teče. To se pravi, moram najti neko najožjo točko prehoda. Aha. Recimo tukaj, evo. To je ful lep plac. Tak mali otoček zeleni sredi tega travnika. Ful mi je všeč tukaj. Evo, klej bi jaz definitivno imela šator. Še malo bi ga tako spedinala. Ampak je zelo mokro, ne, se vidi. Bi ga bo treba za trajno zadevo dvigant na sud zemljo, ne, pa potem speljat potoček lepo. Ful lep otoček tale zelen. Sem šla prav pogledat, koliko stopin kaže. Meteo Blue kaže 8. Meni je za znor troče. Pa imam eno majico, volneno. To je brezrokavnik. Če se nam so sledeči zdaj, ne. In to je to, o čem sem govorila, ne. Ful je vroče. Zato, ker tudi to ne diha, ne. V glavnom. Veter, vetrovno vreme. Če ni vetrovno, ne treniramo, ne, bi lahko prevedel. Oziroma prilagodil tisto prvo misel. Če ne dežuje, ne treniramo. Če ni vetrovno, ne treniramo. Kaj lahko delamo v vetrovnem vremenu? Postavljamo šotor. To je ena stvar, ki je ful zanimiva. Vsoh v vetrovnem vremenu. O ne, spet sem se zafrkala. In je mala umetnost. Mala umetnost je postavil čotor. Ena varijanta je... Ena varijanta je, da šotor eno varvico šotora, recimo na skrajnem nekem kotu, zavežete za nahrbtnik. Hrbtnik je težek, ne? Pa ga ne bo odpihnil. Tako da, tako recimo začnete postavljati šotor. Najprej zavežete na vrvico šotora, potem pa ga začnete kajlati okrog in okrog, pa potem dvigovati. To sem gledala kar na parih posnetkih. Zadeva pije vodo. Tako da, ja, definitivno priporočam, da to preizkusite, recimo, to metodo. Ne. Druga varianta je, aha, pa je pa še to, ne. Če imate ponjavo, tako jo imam jaz zdaj, pol je pa šele veselica. Ne. Ker bi pri ponjavi jo morate pa oblikovati. In oblikovati jo morate pa tako, da vam veter ne dvigne. A to pa je mal izziv. In zdaj je tudi izziv, kako ne jaz prijam, ja ne grem gliho to lukno tukaj dol, ker jaz ne maram hoditi dol pa gor, če ni musa, ne. Ker sem lena. Ampak zdaj bom najbolj spet to naredila, ne. Ker to pri nas so tako narejeni gozdovi, ne. Tam dol moram iti, tukaj dol, tole, ja, to drače je dol, to drače je dol. In potem spet nazaj gor. Zdaj lezem tja, kaj je mogoče mejčkan manj dol. Čeprav vem, da je še zadeva čist ista, ne, da bi morala še bolj tja gor, da bi prišla tako okrog. Kot to, tiste potite lahke so že vse traktoristi oziroma lastniki kot zdol naredila. Ne. Eno stane sam to, ne, to teži del, a ne, tam nekaj pa potka. No, v glavnem. Peter on Hike, nekaj tazga je. Bom poiskala njegov prispevk. On ima eno postavitev ponjave, ki je primerna za veter in sem jo jaz preizkusila pod nanosom. To je, morate verjeti, je primerna. Jaz sem imela na odprtem ta šotor postavljen in mi ga ni dvignil in je bilo ok. In celo skuhala sem si večerjo. In to je bilo lansko leto. Ne, pred lansko leto, ja. Predlansko je bilo, ko sem šla iz Nove Gorice.
Ja, ko sem šla z Nove Gorice, ja, sem si postavila tako šator na ta način. Ful zanimiva postavitev. Nima vrat, ne, komplet je zaprta. Tako da tudi veter ne more zaganjati nekam, da bi vam hotel odpirati. Treba pa doma malo to zvadati, no. Ampak zadeva s postavitvijo je zelo podobna kot pri šatoru. Na začetku najbolj na eno vrvico date v zankico. Eno zanko. Zataknete vrvico. Zavežete za ali za nahrbnik, ali za drevo, če imate bliz. In potem začnete kajlati v to postavitev ponjavo. Ampak je fajn, da doma probate. Jaz lahko to sprobavam doma, ker imam ful vetra. Tako da vam govorim iz lastnih izkušenj, kaj se obnese, pa kaj ne. Zdaj so mi ponjave, ki so imeli odprtino. Zdaj sem jaz tist trikotnik posebej potem naredila za ponjavo, da zaprem vrata. Se mi niso obnesle v vetrovnem. Skozi je ful pihal in skozi bo tako na uno. A bo dvignal, a ne bo dvignal in tako. Je pa tudi res, da in v deževnem in v vetrovnem morate šotor skozi gledati. Vsake toliko časa iti ven. Pa preveriti napenjalne vrvice potem, ker so prav za veter. Napenjalne vrvice, da vam jih ne razmaja. Ali pa ne odpihne, kako še ne tako ven. Izvleče. Če da spada, se začne tudi potem s časom malo posedjati vse skupaj. Pa je treba ponovno napet, pa predstav odkline malo. Zato to treba skozi. Če da spada, pa če veter piha, tudi po noč. Ampak sve se zbudite, sve boste čutili, da nekaj ni ok. Bo vas zbudil, vas bojo možgani zbudil, pa boste šli lahko z lučko, zato morate mi ključko. Pogledati, kaj se dogaja okrog šotora. Ker po noči pa sploh neprijetno, da se vam kar koli zgodi. Sploh še se svet gozda, kam boste šli, tako boste mokli kot cudski. Zdaj je boljš to, boljš preventiva kot kurativa. To je, kar se tiče šotora postavitve. Probajte doma pri Angresena, ko sem dolašel pot, da boste že imeli ta grifa, kako ga postaviti. Kar se tiče vetrovnega vremena, je recimo en plus, če imate ponjavo ta, in zato jo jaz preferiram, da lahko tudi v vetrovnem si zakurite in skuhate, ker v ponjavi lahko kuhate. Očim v šotoru ne smete in v šotoru vam tudi piše, da ne smete, ker ima plastično tla in tudi cel je zaprt, ne diha in je nevarno, tudi zaradi tega plina, ker se splošča. O, miška je umrla. Miška je umrla tamle. Plava, mrtvaka. Bogica. Kako pa to, pa si to moto spadali, tamle brezi. En star vodnjak, zanimivo, sred gozda. Vse je zabasan. Ampak hej, tudi tega bi jaz pila voda, tudi če je miška noter, kačem, če bi morala, če bi to vse, kar imam. Tako da, v ponjavi, absolutno lahko skuhate. In to je ena od stvari, ko sem jaz imela v mislih, če grem na daljši true hiking in ker že vem, ker sem že to veliko doživela, da prav piha veter, pa se nikako ne moreš obrniti tako, da bi lahko si skuhal. Pa šotor imaš, pa šotoru ne moreš, pa tako, bi rabil še nekaj posebenega, potem zraven šotora, neko zaveterje, da mi je boljša ponjava. Ker ponjavi pa lahko v katerikoli obliki skuhate, kakorkoli postavite, lahko skuhate, ker zrak gre spodi, pod ponjavo, v ta več prostora, da tle imate travo, in zadeva varna. Tako da to je en plus za ponjavo, kar se tiče za uporabnost.
pri vetru. Zdaj, če je toplo, mogoče ni tak problem, ampak v teh prehodih hladnega toplo, toplo hladno, pa če dolgo piha veter, pa če je ful hladno, ni fajn, da imate odprto glavo. Je fajn, da si jo nečim pokrijete. Ali imate to samo za ušesa, ali imate celo kapo. Ne, meni je to najbolj napihalo, seveda na Primorskem, v Vipavski dolini. Zdaj se je bilo res strašno, pihali dva dni skupaj. In tam sem imela skos na vetru, ki je kapuca gor. Čeprav jaz ful težko hodim s kapuco, res to mi je, če ni mus, ne bi, ne. Ampak vem, če pa ne dam gor kapuce, mi pa potem glava začne boleti. Kaj pa spet ni ok, ne. Pa pa rajš sem grda, kakor da me boli glava. Pa rajš ne stišamo, ne, kakor da me boli glava. To, da to je treba imeti tudi v obziru, ne. S tem, da vetroka je ponavadi vodoodporna in imate za dež in za veter. In je isti material. In tudi v vetru se ne oblečite fula. Ne. Tudi če piha burja, vi boste hodili, skoraj boste v pogonu, ne, par ur. Imejte manj se oblečite, pa imejte potem na zgornji delu nahrbtnika neko zadevo toplo, ali to pa jopco, volneno, če se da, ne. Ali pa velurko, recimo, kakšno lahko, in, ali pa s flisa. In potem, ko se ustavite, ko boste nekaj časa stali, če veste, da boste stali, ne, se z njo oblečite, ne. Ker se boste pa ravno tako potili, kot se boste potili, če bodo špadili, ne. Kaj je to? Neka lepa roža. Tole pa ne vem, kaj je. Ampak se mi zdi kot neka kultivirana zadeva, ki bi lahko lepo cvetela. Zamenivo. Pa še v cesti, lahko pridem. Drugače, ko se tiče vetra, če je res neznosen, če res piha ful, ne, na ful, recimo, tako kot meni, jaz sem na Velebitu to doživela, da je ful pihal, taki sunki so bili grozni, in če bi vsakrat sem jaz hodila po eni kozi potki, res mi je bilo prav strah, da jim bo spodrsnel, recimo, zdaj več ne bi šla, bi počakala. Bi še en dan rajš počakala v zaklonišču, kot da po takem vremenu hodim po takih ozkih, v bistvu nevarnih poteh, ne. Ampak nisem vedela, da me čaka taka pot. Sem prehodila, ni problema, ne. Ampak zdaj, kaj vem, ne, rajš ne bi, ne. Ker še drug bi rekel, jo, pa se sem preživel, pa bi naslednjič spet, ne. Jaz pa lih obratno, rajš ne bi, ne. Tudi je bilo zelo megleno, velikrat potem z vetrom pride potem tukaj še dež, pa če polno se ni treba hodati, rajš ne bi, ne. Če pa se tako nekje, ne, naravnem, v nižini, brez kakšnih takih poti, recimo Iški Vintgar, tudi mi ne bi bil glih fajn hodati v nekem takem vremenu, ker so določeni placi, ker je zelo ozka potka, zelo strmo. Se bi tudi premišljala, bi ali ne bi, ampak ne, pač ko si že enkrat tam, kaj boš, ne, deset poti. Tako da, ja, drugo pa ni nič slazga, kar se tiče vetra. Vetr je boljši od dežja. Če boste hodili v deževnem vremenu, vam polagam na srce, da bote še posebej pozorni, kako stopate. Sploh, če imate kakšne korenine na poti, kakšne kamne. To, kar imate na hrbtnik, recimo, ne, pri tem hikingu zadnji na hrbtu, to ni hec. To je teža, ki vam lahko zelo prekriža na črte, da bi se vi ne vem kako, ne, umaknil ali nekaj naredil, pa se naredil ravno obratno, ker na hrbtnik je na hrbtnik 10 kg, 10 kg
in to gre potem po svojo, ne? Vi ste želva. Tako da jaz sploh vedno pazim, kje hodim, kje stopam, ampak korenine res znajo biti zelo spolske, kamenje znajo biti spolsko, pa tudi, če vidite nek kup listja, ko recimo pri nas tukaj ob teh gozdnih poteh so nek te kanali, ne, te jarki in potem to listje gre tudi v te jarke. In zanj se mi je zgodil, pač Ajša je šla, ne, 55 km je stekla čez, jaz za njo, ne, in potem stopam noter v ta, na to listje in sam se sam pogrezala, ne. To ni odveč res skozi imeti to, ne, to pasko. Skozi biti pozoren na to, ne, kako stopaš, kje stopaš, kaj je, da se ne bi zgodila kakšna neumnost, ker ni treba, da se zgodi, ne. Tako da to, da boste hodili po gozdu pa nekaj razmišljali, ne, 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 to se ne sme dogajati. Vi morate biti fokusirani na pot, na to, kje ste, kaj se dogaja na poti. Tudi kamenje, če ste na kamnitem terenu, preverite vsake tog časa s čevlom. Jaz to sploh počnem, če sem na kamnitem, prijemske stopam, vedno preveram, a mi drsi, a mi ne drsi, ker tudi kamenje, se mi na Dinari zgodil, tudi velik kos kamna, se vam lahko potem, ko vi s celo teže stopite na njega, premakne oziroma spozi dol po terenu. Tako da te stvari so res paste, kako hodite. Ne. Kar ne pomeni, da ne hodite, morate hoditi. Morate hoditi in lepo je hoditi, ampak paste, kako hodite. Ne. Kako stopate. Tudi, če bi hotla čivlom prizanašati in danes skoraj ne morem. Ker je pač vse že tam tako visoko, kjer hodimo ponavadi. In kaj se ne kosi. O, rumenka. In bo sam še hujš. Tako da danes bom pa videla, kako bo. Noč me še na zebe znotraj. Naš zadnji gost. Čremsa. Ne vem, če poznate to drevo. Jaz sem si ga letos spet posadila v upanju, da se mi pa prime letos. Čeprav je to pravda invazivna sorta, pri nas je ful veliko obmuri. Malo takih eminentnih, visokih so še eno više najdla enkrat. Obmuri je ful lepa, medonosna rastlina. Take le cvetke ima. Jaz sem samo eno vejo doma v dnevni sobi in noro lepo diši. Tako da ja, upam, da se bo parirala na mojemu vrtu. Še ena zadeva je, kar se vremena tiče, in sicer megla. Ja, megla je še ena stvar, ki se ni treba bati, ki je čisto ok, naravni pojav, ne bom nič naredila, nobene ne bo prišel skozi meglo vas pojesti ali ubiti ali vem kaj, ampak zna biti v določenih primerih pa neugodna. Sploh, če hodite nekje, kjer ni markacije, ali pa nekje, kjer ste v sredogorju, visokogorju, tako kot sem prej govorila, ker sem bila jaz na Velebitu in so zelo ozke poti in se bojite, da bi vam, ne vem, lahko spodrsnali ali pa bi se, ne vem, kaj vam lahko zgodil, da bi se zgubili, recimo, evo, da bi se zgubili. No, zato je megla ljudem neprijetna, ne. Ampak megla vam je bo noč naredila. Megla pač je. Nekdo je kaj posadil te lampiončke, to mi nikoli ne bo jasen. Tisti, ki imate vrtove, ste jih sigurno že videli, ali pa jih imate doma. Jaz jih imam. Tu ni prosto raztočen naravi, saj tukaj ne. Razen tukaj, v tem gozdu. Zanimivo. Z meglo sem se jaz prvič skoraj srečala na Velebitu, seveda, ko sem bila pač 13 dni, ne, in Velebit je tak igrišče, kjer lahko srečate vse te vremenske pojave, brez problema.
In sicer, ko sem šla iz Šugarske dolibe čez Vaganski vrh na Vlaški grad, tisti, ki so bili pač veste, ki to je. Vaganski vrh je najvišji vrh. Je najvišji vrh, 1791 ima na Velebitu. Jaz sploh ne vem, kako se z njega vidi. Čez njega morate iti, to ni nekaj, da se povzpnete gor pa greste dol. Ne, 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 to je nekaj, kar vi tak morate prečiti, da pridete nekam drugama. Ne. In je bila taka huda megla, to sem tudi posnela. Sem se še zafrkavala magla, suda magla oko nas. Strašno je bilo. Jaz sem videla par korakov pred sabo in žal mi je, da sem takrat šla iz te Šukarske dolibe. Em je bila megla, em je bil pa še veter ful hud, zato ker nisem nič videla. Ne. Ker nisem nič videla in ker ne vem nič kaj. Beje se ful ne, neke stvari lepo videti tam, jaz nič ne vem. Jaz sem bila gor in ne vem nič. Tako da jaz recimo iz tega vidika ne bi šla. Še enkrat skozi meglo na Vaganski vrh. Drugač pa, kar sem srečala megle do zdaj, se zmeraj nekako, ne vem, občutek manjka, da se oči navadijo. No. Kar da se navadi in da kar vidiš, prepoznaš naprej stvari in da nič ni to groznega. Da čisto ok. Edin, kar je, mi je žal, ker ne vidiš tako, ne, jasno stvari. Tako da, če vas je strah megle, je super, da začnete to doma vaditi, pa greste v meglenem vremenu gosta, ne, v bližnji gost. Iz dobenega kota vam več nam preletela, ne. Kotov ni v gozdu, ne. Zdaj, če boste hodili po brezpotju, ne, in če se orientirate po naravi, pa zna biti malo tečno, ne, v meglenem, kaj ne vidite nič, ne. Ampak če sonce sije, ma ne, če sonce sije, se tako mega dvignejo, ne. Tako da mora biti še oblačno, pa se dan lepo oblačno, da se recimo lahko zgubite. Pa je najbolj, da se ostavite, ne, pa da počakate na drug dan, na več sreče jutr. Tako da, sama megla ni nek problem, če hodite po markacijah, problem je tako, ne, če hodite tako kot. Jaz, ne. Ampak jaz, kot poznam ljudi, ko se pogovarjam o tem, vedno reče samo, da pač v meglenem moj ne bi nikamor šli, ker jih je strah. Tako da predpostavljam, da je strah tist, ko brem za ljudi, da grejo v meglenem vremenu nekam. Čeprav je meglen dan v gozdu lahko tudi ful zanimivo, ne. In jaz sem lansko leto, ko sem bila gor na Hrvaškem, smo imeli tam v oktobru, druge polovice oktobra se je začela ta megla pojavljata, ne, ker sicer sam tako šla mi v nas, ampak vseeno, ne. In mi je bilo ful zanimivo, pa bom dala zdaj gor posnetek, da vidite, kako je skozi meglo prišla krava, ne. Zdaj, kar se tiče, ne, teh krav, ko sem bila jaz z njimi gor, jaz sem videla, da one tudi so bile presenečne, ko so me videle skozi meglo prihajati, ker me niso pričakovale, a ne. In zato sem potem, pač, mogoče se motam, ampak tako sem jaz to dojela, a ne. Ko sem jih iskala, pa ko sem šla na sprehod skozi meglo, sem govorila. Sem govorila, da so me slišale, a ne. In ko so slišale moj glas, so vedeli potem, da jaz prihajam. Ni bilo tisno, ker se nam je to dogajalo. Oh, kaj zdaj, ona je me, ne, je hodila pa tako, ne, svoje in pa me pogleda in tako zabuli vame in jaz isto vanjo, ker pač nisem, ne, pričakovala in kar naenkrat, ker je bila res takrat res gosta megla, a ne.
Tako da, mogoče če hodite tako po gozdu in je res ful gosta megla, pa veste, da so v tistih gozdovih neke zveri, a ne? Mogoče ni narobe, da potem vi tudi ste, ali nekaj imate prižgan, ali govorite, ali imate nek zvonček, ali nekaj pač, s katerim boste opozarjali žival, ki pa je tiho, ne, in ne, skoraj sigurno ne boste slišali, razen če bo po kakšnih vejah, a ne, pa se bo slišali, da jo opozorite nase, a ne, na njej je bilo kakšnega neprijetnega srečanja. Drugače pa mislim, da megla sama po sebi, pa ne bi smela biti problem, oj bo, koliko sem mokla še po hlačah. No, in zdaj sem prišla na to svoj zadnji punkt. Čist dol, pod hribe. In taka ravnica, te lepi potočki, ki so pri nas, ki pol polet presahnejo večinoma. Zdaj pa ful lepo tukaj. Ful, ful lepo. Tale del mi je naravnost fantastičen, to je noro, ne vem, kaj se je tukaj zgodilo, ampak je tukaj, kjer jaz stojim, se bom umaknila na stran. Če pogledate, vidite, da je kot en kvadrat, tam teče potok dol, tukaj pa kot da je neka struga bila. In tukaj rasijo na lepe rožice bele, ki ful pečejo, ko jih jeste. Ena vrsta penuše, jaja, to za mene ful preveč pekoče. Kakšna glina tam dol, kakšna barva, ne? Tam čudovito. Tako bi si tukaj postavila šotor. Da tole če vam poslušam. Fantazija. Fantazija. Zdaj bar je vam do konca dol. Pa gor. Pa domov. Tako kot se te potočki v gozdu, potem se tudi tako med njivami na ravnici delajo. Samo da so tam malo večji. Tam so res ogromni tisti jarki. To pa je tako luštkano. Luštkano. Srčkano. Ljubko. Cvrtkano. To lepo, prav lepo zgleda. Če ne je bilo unga tamle, tega tukaj, pa bi bilo še ful lepši, ampak vse konc koncev mi preživeti v nekaj naravi, ne vem, kako bomo preživeli, če na vsega tega. Joke, ne, ampak kaj ćemo reči drugega na te smeti, ne? Evo, vrvice. Če bom rabila postavljati šotor, pa nam je na svojih vrvicih, tukaj najdem. Pa plastenko. Z plastenke lahko naredite tudi vrvice. To je tudi pokazal Corporal's Corner. Jo razrežete na tanke, pa z njo potem lahko zavežete veje. Da, ja, ja. Zato se jaz hecam na tak način, pa rečem, da tole je dobro, da so te smeti, da ja, bomo lahko preživela, ne. Da so nam te smeti blizu. Džabe tisti lonci, ki se jih metajo pred 40 leti, ki so že vsi imajo luknejo. Plastenka mora biti, plastenka je fajn. Skratka. If it's not raining, we are not training. Ne? Če ni dežja, ne treniramo. Če ni vetrovno, ne treniramo. Če ni megle, ne treniramo. Vse to, vse te vremenski pojavi so nekaj normalnega. Na njih morate računati.
pri dolgem pohodu, pri preživitju v naravi, pri true hikingu. Zato je fajn, da se z njimi soočite in jih preučite doma, ko ste še v narekovajih na varnem, ko se še lahko prepravljate, popravljate, zamenjate mogoče kakšen kos opreme, ki ni funkcionalen za vas, doči, ker na poti pa to malo težje, ne. In tudi take stvari, take prepreke, na katere naletite, ne jemljate kot da konc sveta, a ne, zdaj, ker pač en potok malo narasel, kako bom pa zdaj prišel čez, ampak to preizkuste na domačem terenu, kjer ste hitro doma, kjer se lahko preoblečete, kjer se lahko prebujete, kjer imate lahko recimo več stvari skupaj, naenkrat pa jih preizkuste, tako da je fajn, da pol neko grejste, enkrat na pot rečete, ah, pa jaz sem vse pripravljen, jaz sem že vse sprobal, vse deluje in lahko grem. Tako da pol dež, pa tako vreme ni več neki bau-bau, ne, pa neki, kar zaradi česa ne morate hoditi, ampak se pač en dan tak, ne, kaj pa zdaj, tudi tak dan si lahko naredite lep in tudi lep dan si lahko sirete, ne, sej. Dan ko dan. Mi smo pa zdaj že skoraj doma, še 20 minut po cesti in to je to. Šele bom sezula, šele bom videla, kaj je spodi, koliko je mokrega. Zdaj enkrat je takale. Tale zadeva, če do vrha gor. Če bi imela čist poštene hlače, bi imela še umazane od blata, ne, tako pa saj od blata niso umazane, so samo mokre. Čevlje so čist premočene, ampak so pa vse oprale od tistega blata. Ne vem, kaj sem mislila na tisti njivi. Zdaj tale jeziček je tak kot pri tistih drugih čevljih, je do vrha gor, vidite. Tako da si mislim, da tudi ni smel prijeti tukaj čez nič tazga, kar ne bi smel prijeti. Ampak se bom pustila presenetiti doma čez pol ure, pa da vidim. Lepo se imejte in lepo zdrav iz deževnega gozda, v deževnem dnevu od nas treh. Ne veš, kjer je bolj sita. Kjer ima bolj dost vode? Ti imaš dost vode? Ja, ja. Zanimivo, ne de? Ja, ja. Adio.